Kratek slavnostni govor s fotoreportažo dogajanja v proslavi. Grorat pro tuies. Ideas imper non sacot felice votar. Če kdo misli, da je to kaj po latinsko, se moti, to sem se jaz tak sam. Spoštovani, tukaj sem se zbral, da bi jo spomnil na veliko stvar, ki se je zgodila pred 40 leti v Radencih. German Gezelschak, eden takratnih stalnih gostov našega priljubljenega zdravilišča je sredi parka srečal Veverico, ki mu je dala briljantno idejo o neodvisni miroljubniku asistenci mednarodnih faktorjev, v takrat že zelo oddaljeni postindustrijski družbi. V našem kraju, tada bodo vsako leto obeležimo tako, da sleherni občan Radenec simbolično žrtvuje glavo solate, čast inteligenci in intelektu, človeških možganov, katerih praktično vrednost smo imeli priložnost tega oddaljenega dne videti prav v našem ljubem domačem mestu. Intelekt, ta najbolj izrazna funkcija vseh kapacitet je ravno v Radencih našel svojo samopotrditev, ker je takrat dokazal preprosti brkinski kmet Gezelschak, ki jo je velikokrat oprijeval tupo oparat bolezni srca, to pa mu je utrnilo se samo zato, ker v Radencih seva posebna motivativna intelektualna energija. Zato upamo, da slovenska vlada končno storila to, za kar si prizadevala že. Zdaj pa en recept za pico. Najprej se je treba narediti fajno testo za pico, to pa naredimo tako, zdaj imamo malo moke, malo kvasekov, malo vode ali pa mleko, če čete, lahko eno jajce vnotri sadete, samo uro na njok, kakor še. Te pa iz tega solimo salato, pa iz tega naredimo testo fajn, pregnatamo na hitro, naredimo hlebček, ga pokrijamo, pa pesimo nekaj 20 minut, hladilnik je najboljša, malo, nekaj 20 minut, ko se to lepo počivlja, ga damo v plah, ga razvalamo, zdaj če imamo frišno peč, tako pač jo naredimo tako, pa jo razvalimo na kuhinske površine, ali pa tako, tam pač, kje se to dela, ne. Če pa imamo doma v plah, te pa v plah notri testo, samo v domu, pa po plahi raztegnemo testo, pa namačamo gor, kaj ker še, lahko šunka, pa gobice, pa sir, pa tako malo. Zdaj, če ker neče keča, pa lahko paradajz gor naleža, ne, friške, ti so še boljši, ne, ne, pa meni tudi dobro, ne. Se lepo spača, zdaj pa tako, kaj šeš, ne, ne, lahko tu na gor zmačaš, pa malo ljubka, pa tako, pa časem pa to, pa tako, kaj šeš, ne. Pa mislim, ko bi to bilo slane, zdaj pa soliš, popraviš, daš kakaj to basko gor, pa plumne, pa to malo, pa ja. Zdaj pa spačaš lepo, ani 15 do 20 minut, ko je to sto lepo zlato rumeno rob, vzameš ven, pa dober tek. Dobar dan, z nami je znani Vili znane vinogradniške družine, ki nam bo pa, sicer tudi ljubiteljski kolesar, ki nam bo pa danes povedal nekaj o prehrani. Vili, gotovo ste ob vinogradih tudi kdaj kaj dobrega pojedli. Tako je. V naših krajih se je zaseka. To je slovenska beseda, drugače po domače rečeno zaseka. In se maže na kruh, najboljši črni. Ja, ampak ta zaseka je precej masna stvar. Sem slišal, da je bil tu v Radenci pred leti en tip z Južne Afrike, ki je jedel zaseko kar z žlico. Kaj priporočate v tem primeru? Da je žlica čim večja. Zmeraj razpoložen za šalo, naš vesel Vili. Torej, Vili, zdaj ste nam povedali nekaj za hladen narezek, ampak mi bi pojedli tudi kaj toplega. Kaj priporočate v tem in kako se to pripravi? Če vam pa že do tega ni. Pa nam povejte kaj o kamenju in domorodci. Tako je. Zgodba je se začela nekje v Južni Ameriki, v najgloblji džungli. Prišel je novinar. Novinar gleda, gleda in vidi, kako gre 15 domorodcev proti reki. Gre za njimi, tam si zakurijo v vodi. Ne bote... Novinar pa kar za njimi. Kar za njimi. Pa ga niso snedli. Ne, ne, večja vrednost so jim kamni. Ja, pa to je nekaj krasnega, ampak zdaj še vseeno povejte recept za vinograd.
Trta si posadi. Ne, tam kaj pojemo, kaj. A tako, topla začetna jed. Ja, recimo vinogradniški polži po austro-ogrsko. Tako. Polži najprej naberemo, če nam ne uide, seveda. Potem jih damo v lonec in pustimo v loncu, da se segrenejo in potem z užitkom pojemo to. Zdaj pa vi še, gospod Vili, tle, v takem dobrem vinogradniškem razpoloženju vprašal, na kar ga pa prisegate, letnik mislim. Najboljši letnik je tisti, ki je že spit. Ha, zopet naš Vili, kot zmeraj razpoložen za šalo, za trenutek se poslavljamo, vse slišim. Z nami pa še vedno naš veseli Vili, vinogradnik Vili. Ali si kdaj pomislil, Vili, da bi tebe klicali v Rusiji vinogradov, ker si iz vinogradniške družine, ker vinogradov je zelo pogost priimek v Rusiji? Tako je. Drugo vprašanje pa je, kako bi se ženski spol v Rusiji klical? Vinogradova. Vinogradova, tako je. Tako je. In, Vili, tukaj v tem veselem razpoloženju, malo aplauza gledalci. Vsaj kasneje pridejo čuki, ne bojte se. Vili, bi še nam povedal, a imaš kakšno glasbeno željo? Danes tukaj na našem festivalu je vse dovoljeno. Tako je, moje glasbeno željo je Verdijova opera. Vesel Vili, vi boste pa gotovo nam povedali, zdaj ko gledate tle bezek nasproti, ali je v vinogradu tudi velja tista, da Vili pičke pili? Obvezno. Zdaj ste izdali neko skrivnost vinogradniško. Pimo. In povejte mi, je vpliv poljskih škodljivcev na vinogradnike večji kot na vrtičkarje? V vinogradu se pojavljajo srne in te so bolj škodljivci, vse to so poljski škodljivci skoraj, ja. Srne, ki se pojavljajo v vinogradu, ali prihajajo tja z kakšnega razloga? Ja, mislim, da je vse skupaj propaganda. Da se občinski svetniki zmenijo in naženejo srne v vinograd. Srbe ste skoraj rekli, ne? Sej Srbi so tudi ko srne, ne? Jaz pravim, za železno zaveso so samo še Srbo-Hrvati. Tako. In spoštovani Srbo-Hrvati, to je samo finta. Mislim, hec. Ampak radi se hecamo. Kot pravi v Prlekiji, kjer smo trenutno, koprive dan, heca pa ne. In ključno mislijo, končajmo naš direkten prenos z festivala Veseli Vili vinogradniku. Vinogradu, se vidi, da smo vinogradu, pa že malo tako govorimo. Lep pozdrav, nasvidenje. Danes nam bo o oblačnosti in o sončnosti povedal naš znani vremenolog. Sončnost oblačnosti je v principiellem prostituiranem odnosu z mačkami in koprivami. Zato sončnosti ne moremo ocenjevati iz specifike marsovske logike, ko danes po domače pravimo eksperimentalni kvantni matematiki. Upam, da ste razumeli. Kdo? Ej, jaz. A niste vi iz vremenološke postaje? Se me vprašali o sončnosti, gospod, če mislite tako provocirati tukaj pred kamerami, vam bom zreduciral, vse reducirano na nulo in še odnulil strokovne argumente proti rasifikaciji in klasifikacije. Jaz sem mislil čisto prenesel na pogled, kako bo 5000 metrov pod morsko gladino. 5000 metrov pod morsko gladino pa vsak ve, da bo toplo. Dober del. Jaz smo na Petanjico imeli eno tekmo, prišel Niški rodničke. Po Zagrebško cibono.
Pa su špilali futbol pa košarko, ne? Te pa smo si tisto prekmursko narodno spremenile. Zagrebško cibovno, podniške rodničke, sto se združilo v krasni pripovede. Kulturne novice. Kulturne novice so danes zelo, zelo razširjeno objektivološko, prekoroško, marsološko in ne vem kakšno, v glavnem moško logiko, ne. Ko smo se pred 13 leti zbrali pod lipo Ljubljani, da bi konkurirali z druženim pod lipo sprave, smo menili, da je kulturološka analitična politika naše kulturološke analitične vlade oziroma kulturološko analitično politično ministrstvo za kulturo zmešano in fragmentno, pramagnetno povezano s kvantno logiko, smo ugotovili, da Franc minister ve več o Francu Grahu kot o Prešernu, ne, in to nas je prisililo do tega, da zahtevamo odstop našega kulturološko, analitično, protokološko, marsovsko, imenitnega kulturnega ministra. Torej, naj še naštejemo naše sponzore, to so pivo, ki je tudi kupljen, vinogradništvo, ki ni danes sponzoriralo tega CD-ja, ampak festival, iz katerega smo poročali, potem Telekom, ki nas ni motil, in seveda določene zahvale grejo tudi določenim ljudem, kot recimo Francu Grahu, ki nas je navdihnil, Besku, ki ga uspevamo gledati, in seveda nepogrešljivemu dreves mudrosti, sem mislil, ne. Dobro. To bi bilo o naših sponzorjih, malo smo ga pokvačkali.